Ko smo v naš projekt dodali prvo videodatoteko oziroma prvo časovnico, se je ob njej pojavila majhna ikona, rumena ikona play. Če kliknemo na to časovnico, bomo poleg njenega imena in dolžine videli tudi napis first play. To pomeni, da je to prvi video, ki se bo predvajal, ko bomo plošček vstavili v DVD predvajalnik, se pravi najprej se bo odvrtel tale video. Če bi recimo želeli, da se najprej predvaja nek drug video oziroma nek meni, ga moramo v Project oknu označiti, klikniti nanj z desnim gumbom in uporabiti ukaz Set as first play. Na ta način se bo zdaj predvajal tale drugi video. V vsakem trenutku si lahko naš prototip DVD-ja, če mu lahko tako rečemo, tudi ogledamo. Zato imamo več načinov. Prvi je recimo tale ikona preview, oziroma lahko uporabimo bližnjico desni klik na poljuben element preview from here, kjer bomo avtomatično skočili na tisti del DVD-ja, ki smo ga označili. Oziroma bližnjica Ctrl Alt Space, ki jo boste gotovo veliko uporabljali, ki nam odpre predogled tega našega projekta. V tem predogledu oziroma Project Preview oknu imamo vse standardne ikone oziroma gumbe, ki jih poznate iz klasičnih daljincev. In priporočam, da za navigacijo po temu vašem predogledu oziroma po menijih uporabljate te ikone, ker včasih navigacija z miško zelo hitra, lahka, ko pa potem plošček vstavite v predvajalnik, pa miške seveda nimate in je treba mogoče preveč klikati, prevečkrat pritisniti kakšno tipko, da pridete do želenega dela menija. Tako da za predogled vedno uporabljajte tele tipke tu, ki so klasične kontrole video rekorderja. Tu lahko tudi izberete poljuben jezik, če jih je seveda več v vašem DVD-ju oziroma poljubno stezo podnapisov, pravi, da lahko preizkusite, ali je s tem tudi vse v redu. Za zapustitev tega okna imamo prav tako dve možnosti, Exit here and Exit return. Prva možnost bo zaprla tole project okno in bomo imeli avtomatično tule zadaj možnost urejanja objekta, ki ga trenutno vidimo, se pravi, lahko je to časovnica, lahko je to meni, lahko je to podmeni. Če pa boste tule kliknili Exit and return, boste urejali tisti objekt, ki je bil nazadnje tlele odprt in ne tistega, ki ga trenutno gledate tukaj. Recimo, jaz sem kar uporabil možnost Exit and return.